je kar težko po vseh teh temah nekako začeti na en svež, drugačen način. Za začetek sem si izbral misel Lao Tzuja, ki je že 2600 let nazaj dejal, ko so ljudje pozabili, kako živeti, so zakoni določili ljubezen in poštenje. Ko so ljudje pozabili, kako živeti, so zakoni določili ljubezen in poštenje. Dodal bi, da ne le ljubezen in poštenje, ampak pravzaprav vse. Če pogledamo okrog sebe, lahko vidimo na stotine raznih norm, zakonov, pravil, včasih pisanih, včasih nepisanih, ki se jih držimo iz enega preprostega razloga, zato ker se jih držijo vsi. In tem pravilom sledijo razne kulturne norme, razne navade in na stotine predmetov, o katerih nikoli ne pomislimo, ali je prav, da so okoli nas, ali bi bilo mogoče lahko tudi nekako drugače. Če potujemo po svetu, če pogledamo na svet iz druge perspektive, recimo iz letala, lahko vidimo, da druge obstajajo tudi drugačne načine življenja. In ob tem se lahko vprašamo, kako bi lahko še živeli. Pogosto se zgledujemo po raznih slikah, ki nam jih postrežejo mediji, ki nam jih postrežejo razni ljudje, ki narekujejo, kako živeti. In si predstavljamo kot nek ideal življenja, recimo neko jahto, karibsko otočje, nek neokrnjen zalivček. Ampak vprašajmo se, ali res lahko stopimo v raj za na tako grmečo pošastjo iz železa in stekla. Po mojem nas raj zares objame gole in bose. Ja. Tako da, v našem svetu pa je tako, da ko se znajdemo izven okvirja tega, kar nam je znano, kjer se znamo orientirati, naprimer, če ugasnemo luči, kot so prej naredili avtori iz kod ljud skupine, kako se počutimo, ko izgine luč? Tako začnemo iskati neko pripomoček, neko orodje, da bi nekako pregnali to temo, v kateri ne moremo in ne znamo izkušati stvari. Medtem ko v svetu, ki mu jaz pravim luksuzna preproščina, kadar stopimo z luči, stopimo v noč. In noč je poln raznih stvari, ki jih lahko zaznavamo. Če želite izkusiti, kako je, kaj vam vse omogoča noč, vse eno noč se zujte in pojdite na sprehod bosi po gozdu. In videli boste, kako se čuti izostrija, sluh, tip. Zlasti na stopalih, seveda, ker se stopali stalno dotikamo tal. Tako da, okrog nas je toliko izobilja, ki ga ne vidimo, toliko možnost sočutne zaznave. Danes mislim, da si bogači, če imaš veliko posesti, če imaš veliko stvari. Meni pa se zdi, da je pravo bogatstvo, bogatstvo izkušenja. In problem današnji pa je to, da smo ljudje leni. Ker imamo pač stvari urejene tako, kot so urejene in delamo stvari potem tako, kot jih delajo vsi ostali, zavedeni naslonjači, prižgemo televizijo in uživamo potem, kar se nam nudi. Spet, vizualno in slušno, to sta dve glavni zaznavi, ki sta nam odprti. S tem poledimo hrtenico, škodujemo tudi nogam, krčne žile so eden velikih problemov v današnji družbi. O zdravju bi se dalo veliko povedati na tem področju. Medtem ko ena preprosta rogoznica pa nam omogoča aktivno udobje, pri katerem nikoli ne sedimo popolnoma fiksirano in mišice niso popolnoma lene, ampak dosegamo neko idealno ravnovesje med delovanjem komplementarnih mišic in sklepov. In sedenje na tleh, recimo v takem položaju, ne, nam omogoča aktivno delovanje mišic hrbtenice. In s tem poskrbimo zelo dobro za svoje zdravje in tudi za to, da ohranimo neko hrbtenico. Ne, se razumete, če govorim, da nismo podložni vplivom, da delamo vse enako kot drugi. Ampak tu se pa pojavijo problemi, sicer problem kulture. Ker kultura postavlja razne kalupe o tem, kaj je prav in kaj ne.
biti kulturen pomeni biti v redu, ne, sprejemljivo. Če pa si nekulturen, vidimo, kaj nosi ta beseda kultura že samo v sebi. Tako da nam postavi kalupe od pričeske pa do čevljev. Kakšni smemo biti, kakšni smo lahko. Zaradi, ne vem, tega, da smeš nekam odstopiti, ali pa zaradi tega, da staneš kao zdravo. Ne. Medtem, ko, če se sezujemo, kot sem se jaz pač odločil nekaj let nazaj stariti, doživimo en stik z okoljem. Vsak korak postane nova izkušnja. Recimo, vi vedno izkušate isti čevelj, jaz vedno izkušam drugačne drobce na tleh, drugačne mazanija. S poprijateljim se tudi za mazanija. Zato sem tudi v tem projektu, ne, očistimo svet. No. Tako da, stik s temi dobimo. Pa še ena stvar je, če pogledamo tole sliko, vidimo, kako raste stopalo človeka, ki od rojstva hodi bos. To je slika B. In kako raste stopalo človeka, ki je od malih nogo bud. Palec je popačen in s tem si uničimo dobesedno svoje temelje. Ko smo videli na tisti sliki salonarja. Čevlje z visokimi petami. In zdaj, mogoče bo to zvenilo malo provokativno, ampak moj prepričanje je, da v zgodovini noben totalitarni sistem ne bi imel možnosti, da se razvije, če ne bi bilo čevlje v stolo, ki nam popačijo dobesedno celo državo in postanemo mehkužni. In potem se ne znamo odločiti, ne znamo si izbrati nekaj mogoče malo drugačnega. Ali. In pri posebnosti je glavni argument čistoče. Zdaj se ne bom spuščal tukaj v vse kulturne finese raznih ne vem, opredov, ki jih imamo povezane z čistočo. Ne vem, zdaj sem bil ravno v Romuniji, pa tam se punce eno uro rihtajo še zjutraj. Ne vem, če tukaj je taka navada, jaz se ne družim s takimi ljudmi, zgleda. Eno uro, vsaka v kopalnici, tako da moraš čakati, če te ljubi tiščino. Ampak ena stvar pa je skupna, povsod po svetu, in sicer zlobna šetica. Tudi če grete v naravo, ne sme manjkati v nahrbniku. Če gremo za par dni, mora biti, ne znamo drugače. In da ne bi ostali samo pri teoriji, pri tem predavanju smo za vas pripravili še eno presenečenje. Da če sežete pod stol, pod stolom imate skrito tole. Našli bote zalepljeno, zavito v papirček. Zdaj se opravičujem, da ni zdaj z logotipom, pa da ni, da ni zdaj to, ki ste tako domače zapakirano. In vnitro boste našli eno paličico. Ki je zmožen lahko obdelana in tukaj bom še povedal, kako se zadevo pripravi do konca. Vidite, da je eno fantastično ščepico, ki izgleda približno takole. Vidite, to imajo asortiman, imam tanke, debele, iz različnih vrst lesa. Imate tisto, kako se počutim, da stalo paliče, da si lahko čisto izglede. Pripravimo takole, da zgornji je 2-3 mm lahko požvečimo. Za razsepravati vlakna, pa sekalci tako vlečemo po površini. Toliko se razsepravati, nastane mehka šetica. Tista vlaknica, ki vam pač malo ostaje, lahko večer spravite, da ne boste predvehti uvali. Ker na naravi nima tega problema, ne, tako da bomo očinem, da bomo še postimo dolgo vse potrebno. In to je iznajedljivost narave. Imate neskončno možnosti izbire. Da se ne zavedam po gosto. Zdaj, ok, bom šel stal pri teme. Če pogledamo, kaj se smo zdaj še spoznali v Luksuzni preproscini, videli smo, da če se sesujemo, postavimo trdne temelje za svojo držo, če se vidimo na tleh, pomagamo hrbtenici, da staneš živahna, da staneš čvrsta, če uporabimo take šetice, potem umaknemo higieno iz enih obrednih prostorov, kot je recimo kopalnica, in jih lahko uporabljamo higieno v vsakdanjem življenju, celo recimo med poslušanjem govora na TEDx, vožnja, avtomobila in tako naprej. Zdaj, glede na to, da sem tako, jaz sem samo vklicani teolog, tako da se zelo rado taknem tudi tega področja. Ekologija je ena taka eksaktna znanost, ki se posveča vsemu, kar je povezano z iztrebljanjem. In zame, recimo, to je tudi ena najbolj dolgočasnih stvari na svetu. Vedno je suh, vedno je tak. Enak, ko si obrišeš, koliko dobro razmažeš, ko obrišeš, ne? Naravi pa obstaja tako izobilje raznih pripomočkov, recimo tole moj priljubljeni, ruj, to je ena rastlina, ki raste na
primorskim šimo, kraškim svetu, ne? Tisti, ki se zgrasno znate. S tega narediš kepico, ni bo še. Tukaj recimo asortiman teh stvari, ki jih jaz uporabljam, recimo listi, prsta so odlični, itak, te vlakne iz koruze, super. Tudi nekaj se suhe trave, mogoče zvedi svežno, ampak če povate. Jaz včas imam debate s prijatelji, s katerimi prakticiramo, ne? In to so resne debate in vedno je tako, si delimo razne izkušnje in tako, res, se da malo se kaj nekaj narediti, ne? Tako, ampak pazite, vedno je isti papir, ali pa vedno neka drugačna stvar, ki se menja z letnimi časi. Mislim, tako z letnimi časi se tudi otih spremina, on se spremina, ne? Vsake še drugače. To je za me luksus, izkušnja. Torej, nimam vedno tistega štiriklasnega, petklasnega, še tako moram. Sem se kot kupil taj na ovo papire, ko so prihajali prijatelji, na pisku nima, samo osim ih ima pakirani. Sem rekel, pa kako se je? Ok, moje predvičanje je, da na tej ravni čevesja se ne dokaže zaprtost samo zaradi zaradi nekraljine prehrane, zaradi mnogih drugih dejavnikov. Tudi zaradi nizke zaprtosti, zaradi katere ne sprejemamo novosti. In čisto to spet moram podeliti kot ekolog, ne? To je edini pravi položaj za kakanje. Mogoče niste vedeli, ker imamo vsi straničeni, ne tega ni povedal, ampak ljudje, ki so skovali, pridejo k meni in rečejo, pridevalo, gospa 50 let stara, pridejo in reče, veste, na 14 dni sem hodila kakati, zdaj grem vsak dan. Tako da, zadeva dejansko pomaga. In jaz se vedno srečujem z ljudsko zaprtost, ker pridem boskom in ljudje reče, kako ti ne zvede? To reče, sigurno ne zvede, čeprav je te stupin. Kot reče temperatura, pri katerim je stopalom, ki se navajena na mraz, zelo prijetna. Duše vam čudno. In pazite, po slonovcu nikoli ne zvede mora. Tisti, ki imate prvene nogavice zdaj, pa jih potem malo obuli, se zvede se, bomo bolj tako. Zdaj, dobra novica, ki jaz vidim v današnji družbi, je ta, da ljudje vse bolj razmišljajo o drugačnosti in da je drugačnost tudi sprejeta. Čeprav mogoče mislimo, da smo poslušali v tistih brezdomcih, pa smo poslušali zdaj o bolnikih, ki obolijo za rakom, meni se vseeno zdi, da prihaja do nekega premika, kulturno gledano in tudi sociološko gledano, da ljudje nekako sprejemajo tudi ljudje, ki živijo drugače, posebej, če stvar je argumentirano. Naprimer, vse stvari, ki sem jih navedel, imajo določen argument za sabo. Niso samo zrasli na nekem izvedniku nekega čudaka, ki živi nekje v gozdu, na Primorskem. Tako da, bistvo tega sporočila je, da upajmo se živeti. Upajmo se sprostiti in narediti nekaj, za kar čutimo, da je prav. Tudi, če se nam bi smrt, recimo, da imate še 6 mesecev življenja. Sprehodite se po svojem stanovanju, v svoji hiši. In odkljukajte vse tiste predmete, ki jih ne bi potrebovali. Ali ki bi vas celo motili. Sprehodite se med ljudmi. In povejte, koliko bi imeli v sebi v zadnjih 6 mesecih življenja, da bi jih doživljali res polno. Če vse je vluči tega, kar smo zdaj vrisali. In imajte posliko v vladi zdaj, kar vse bi imeli v zadnjih 6 mesecih življenja, čim bolj polno izkušali vse, kar se vam dodaja. In vam postavljam še zadnje vprašanje. Kako veste, da zares živite? Če imate še 6 mesecev življenja, da naj bi spremenili in časa. Hvala. Ti si jih razložil v kukar prav po načetku. In si pa povedal, kako si zdaj zabej. Hvala. Še 20 sekund, da ga moram še eno. Vrlo. Če si še tako zadnje. Torej, početki se pripravljam, še to pasiva s takoj ročnosti, tako da ste na posledni zvema tam. Vsi zabe, preprosto, zdrgnete.
tako da. Zdaj se težko vidi, ne? Ampak to uporabljajo vse kulture sveta in zadeva res. Se čitajo.